V moji družbi lepo pozdravljam mladega glasbenika Julijana Velisa. Širša javnost ga je spoznala pred 3 leti v šovu Slovenija ima talent, izdal pa je tudi 2 krasni avtorski skladbi. Julijan, lepo pozdravljen. Nova. Pred kratkim smo vstopili v leto 2023, lahko rečemo, da je to novo obdobje, midva pa se bova malce vrnila še v prejšnje leto. Kaj nam lahko poveš o letu 2022, kakšno je bilo za tebe, predvsem pa kakšni so bili dogodki? Ja, zdaj v leto 2022 se je definitivno malo bolj dogajalo kot v prejšnjih letih, torej 2020-2021, ker je pač bila takrat tudi korona. In zdaj se je pač v prejšnjem letu, je bilo tudi dosti več nastopov, pa tudi intervjuji so bili, pa moram reči, tudi sam sem dosti več ustvarjal, zaradi tega motivacija je bila tudi dosti višja, zaradi pač glih teh nastopov, takrat je bilo bolj vse tak malo nekak, ne vem, obupno, ne, glede korone, ampak je, sem rekel, da zdaj so bili tudi nastopi, predkratno, na primer, zdaj decembra sem imel tudi nastop na Trgoljana Štuklja, en izmed največjih nastopov v Sloveniji, ki sem jih imel. Je bilo pač res, je bilo zelo fajn delo čez 3000 ljudi in ljudje so bili za akcijo, kot za neko fešto, so zdraven se zabavali in res je bilo, bilo je ful fajn in moram reči, da je to leto zdaj 2022 bilo definitivno milijonkrat boljše kot tisti 2 leti predtem. Po čem si pa boš leto 2022 zapomnil? Prej si omenil nekatere dogodke, je morda bil kakšen takšen dogodek, po čem si boš res to leto zapomnil? Ali pa morda iz osebnega vidika? To pa bi mogel zdaj razmisliti, ker vse je bilo več takšnih nastopov zdaj, a jaz bi rekel, mogoče bolj ali manj po nastopu, ja. Zdaj potem, kaj je bilo tukaj decembra, Trgoljana Štuklja in pa tudi to, kaj je bilo čez počitnice, torej junija oziroma julija, da je bil tudi v Italiji na enem masterklasu, to pa je pač bila pol klasična glasba in tam tudi smo pol nastopali, torej tak v Treviju, to je pač zraven Rima in je tudi bilo pač zelo veliko in nekaj posebnega in bi jaz rekel, da bi se najbolj leto zapomnil po torej teh 2 nastopih, ker sta bila ena izmed največjih nastopov, ki se je znal torej pred ljudmi. No, če zdaj malo spregovoriva o tvojih skladbah, že nekaj let se je izteklo od izdaje tvoje prve avtorske skladbe z naslovom Sanje. Kaj lahko rečeva v odzivih na skladbo? Ja, res je, da je že kar nekaj časa tega. Te odzivi so še kar vedno lepi, seveda je za malo manj, kot je bilo takrat, ker je pač tudi kar nekaj let od tega, torej 3 leta, če se ne motim in... Ja, ljudje so še eno, mislim, še vseeno poslušajo glasbo, torej to moj pesem in tudi objavljajo dosti krat na Instagram, pa me torej označijo pod hashtagih in pač to me zelo veseli, ker se sveda sem to pesmo za njih napisal in pač jaz mislim, da dobenega umetnika ni lepše, kot pa to, da vidi pač, da imajo radi njegovo pesem in da jo radi poslušajo. To je nekaj najlepšega, ker pač se mi glasbeniki damo torej glasbo pravzaprav ljudem in to je nam nekaj najbolj pomembnega pravzaprav, to da je ljudem všeč in ja, me seveda zelo veseli, da to oni poslušajo še vedno. Pa prisluhnimo skladbi Sanje. Tisti občutek v tebi, ti govori, ne prenehaj, moraš se truditi, ter ne obupati, ker še ni prepozno. Vrata vsa odprta so ti, tvoja počele se pričela je, zato jo vodi do konca. Idi svojo pot, ter ne poslušaj drugi. Svojim sanjam. Verjam
grem za njo. Tebi vse lahko uspe, kar si najbolj želiš. Sploh ne veš, kakšno moč imaš, moč tvojega nežnega srca. Ti si posebna oseba, redkih je takšnih, kot si ti. Tvoja energija čudovita je, zato ne dvomi vase. Moraš iti svojo pot, če si želiš uspeti. Tako, v moji družbi je še vedno Julijan Velis. Izdal si pa še eno skladbo, ki nosi naslov Ljubezen. Kako pa se je ta skladba, kako bi rekla, prijela? Mislim, ta pesem je tudi bila mogoče malo manj kot zdaj Sanje, ker Sanje čakalo, torej ta pomen besedila je bil nekako bolj torej ljudem, mogoče nekako povem, privlačen, no, v tem smislu. Ampak ta pesem, torej Ljubezen, ki se mi je zdal, je pa tudi bila, mislim, kar fajn, so ljudje tudi lepo, mislim, so poslušali in so se tudi lepo odzivali na to pesem. Tako da, mislim, da je to pesem tudi še dosti nastopan, ker pač mogoče je razlika v tem, da je malo bolj, bom rekel, torej tega živahnega stila. Torej ta prva pesma Sanja je malo bolj počasnejša, pa bolj tak čustvena in ima res nekaj pač pomembe sedila, medtem kot pa je Ljubezen pač bolj tak za neke vrste čage in pač je isto ljubezenska, ker pomeni, da sem tudi pač napisal boja manj za eno punco v takratnem času in je pač bolje malo vse o tem. Pa prisluhnimo skladbi Ljubezen. Ko prvič videl sem te, sem ljubil sem se, v tvoj nasmeh, v tvoj pogled, ki ulepša mi svet, ljubezni in red. Začutil sem ljubezen, ki močna je, v mojem srcu za tebe, tako si nežna in lepega srca. Come
storim, da bova skupaj. Se jaz si to zelo želim. In zabavala si, delila čustva in skrivnosti. Najraje se ta bo ustavil bi čas. Ko sem v tvoji bližini, vse lahko je, ker daješ mi čutek, da zmorem se. Ti si to, kar hotel sem se. Si to zelo želim. Tako v moji družbi je še vedno Julijan. Povej nam, kakšni so zdaj načrti za naprej. Je morda v nastajanju že kakšna nova skladba, verjetno pa tudi nastopi. Ja, zdaj načrto je ogromno, definitivno zdaj to, ko se je tudi spet malo začelo, to nas tudi najbolj veseli. A mislim, da je se začelo malo spet živeti, zaradi tega, ker je bilo res tako vse Bogu takrat. In zdaj mi daje dosti več motivacije in ja, kmalo bo tudi pač nova pesem se, mislim, izdala. Seveda še moram zdaj to vse urediti, pa prvo dokončati, ampak ta naslednja pesem bo pa v angleščini. Na to pesmi že lahko tudi mogoče povem, je Ahead You, torej je pred seboj, je tudi nekšnega tak bolj pozitivnega stila. Je pa bolj tudi takšnega stila, kot je na primer ta ameriški pevec Louis Capaldi pa Ed Sheeran, bolj takšni ameriški tipični stil. Ampak bolj seveda delam na tem in upam, da bo tudi kmalo, tudi mislim se lahko izdalo in tudi nastopi, ki se kmalo bližajo. Zdaj mislim, da kmalo bom tudi lahko nastopal februarja na tisti fešti, to mislim, da je za Fašenk, ja, kjer bo tudi moj oče z njihovim bendom nastopal, mislim na Ptuju, kjer je pravzaprav največje, če se ne motim, no, torej da zabavam. In ja, zdaj sem v nizkem štartu in imam tudi še cilje se prijaviti zdaj naprej na te šove,
kakšni, ne vem, britanski talenti ali mogoče The Voice of Germany, tu za Avstrijo, na primer, se mam leto samim prijaviti na Starmanijo, to je en takšni pevski dogodek in sem dejansko v nizkem startu, ja. Tako da je načrtal veliko. Načrt je definitivno veliko, ja. Julijan, najlepša hvala za tvoj čas. Ekipa Radija Romic ti želi še veliko uspeha na tvoji poti. Hvala vam.